gospodje, dobrodošli nazaj v drugem delu soočenj kandidatov drugega kroga za župana mestne občine Maribor v Art kavarni Hotela Piramida. Pogovarjali smo se trenutno o pomembnih projektih, med drugim tudi o izvržbah oziroma sredstvih nevarnostih, ki grozijo za proračun občine. Gospod Fištravec, zdaj pa se bomo preselili v kulturo mesta ob Dravi. Vemo, da je bilo v zvezi z 22. festivalom Lent kar nekaj težav z izvedbo, ne? Ker pač seja oziroma gradivo, ki ga je pripravil takrat gospod Rukavina, direktor Narodnega doma Maribor, ni bilo uvrščeno na dnevni red oziroma seja mestnega sveta, je užaljeno odšel, ampak vendarle ima občina v bistvu kot pomemben deležnik v javnem zavodu Narodni dom Maribor rešitev, da se te stvari ne dogajajo, ne? In da se ljudi pač na nek način straši, ne, tega festivala pač ne bo, ker manj kot 1,2 milijona evrov pač ne more biti budžet festivala. Kako gledate na to? Ja, Narodni dom v 20 letih od ustanovitve ni bil na mestnem svetu. Torej, mestni svetniki niso razpravljali o problematiki Narodnega doma, zato se mi je zdelo primerno, da bi ob festivalu Lent v letošnjem letu to razpravo opravili in tudi potem glede na celotno težo programa Narodnega doma tudi zavzeli kako stališče, da festivala Lent. Povedati moram, da je festival dolga leta deloval čisto tržno in se je v bistvu sam pokrival oziroma celo prišel do denarja, ki ga lahko potem investiral v svoje osnovne programe. Zdaj, ekonomska kriza pa je pripeljala do tega, da se število sponzorjev, oziroma število sponzorjev se ne zmanjšuje, se celo povečuje, vendar denar, ki pa prihaja, se pa zmanjšuje. Ne? Tako da je treba v Mariboru res premisliti, kako naprej s festivalom Lent. Koliko občina da po vaše prispeva? Ja, mi toliko, ko damo, več ne moremo dati. Ne? Več ne moremo dati. In če tudi gospod Rukavina reče, pa festivala ne bo, če ne date to še več. Ni, ja, ne? Tako da treba sedaj od jeseni naprej planirati naslednji festival. Mi imamo nekatere predloge, ki bi festival lahko okrepili. Kot finančno ali programsko? Ne, mi si zamišljamo, recimo, da bi festival naredil kakšne tudi bolj tržne zadeve, v smislu, da bi se na ta način bolj pokrival, recimo, kot kak mega popularno glasben dogodek, pak ne na samem področju festivala, ker enostavno ob Dravi ni dovolj prostora za večdnevno dogajanje, kjer bi bilo recimo 10 ali pa 15 tisoč poslušalcev. V redu. Gospod, recimo, to je ena rešitev, pardon, druga rešitev je pa to, to pa je zdaj razprava z novim ministrom oziroma ministrico za kulturo, kar je bivši minister Grilc obljubil, namreč, da bomo v Mariboru končno dobili plačilo za nekatere projekte, ki so regijskega oziroma nacionalnega pomena. Z tega naslova je tudi so sofinancirali letošnji festival Lent, torej nekatere programe Narodnega doma, to je eno. Drugi takšen pomemben denar je seveda, ki ga treba nameniti, je Carmina Slovenika, že omenjena. In tretja stvar je lutkovno gledališče. Namreč od izgradnje lutkovnega gledališča občina pokriva del povečanih programskih stroškov, ki jih mora pokriva država. Absolutno. To je pa skoraj 500 000 evrov in za 500 000 evrov lahko mi res zelo stabiliziramo kulturno situacijo oziroma situacijo na področju kulturnih programov v Mariboru. Isto vprašanje za vas, gospod Kangler, ne? Na nek način je bil gospod Vladimir Rukavina, to sem ga tudi vprašal, ko je bil gost studija 5, vaš kader, ne? Vi ste ga imeli v čislih. Potem je ta isti Vladimir Rukavina 5 pred 12 šel na proteste in se v bistvu postavil zoper vam. Prej vprašanje bo gospod Vladimir Rukavina, če boste vi župan še direktor Narodnega doma Maribor, ali boste pač izkoristili vsa sredstva, ki jih imate na voljo in ga posredno odstavili? Veste, ne, župan postavlja in odstavlja direktor Pravim Narodnega posredno, doma. Posredno, gospod Kangler, nisem vas napeljeval kaznivem dejanju. Glejte, svet zavoda, Narodni dom, ne, imajo različne stranke, predlaga različne člane in en župan nima vpliva na vse člane sveta zavoda. Ne. Kar se bo tiče, Vladimir Rukavina nikoli nikdar ni bil moj kader. Ne. On je že bil kader mogoče od gospoda Soviča ali pa od gospoda Križmana. On že dolgo dela na tej kulturni sceni. Po svojega spoštujem, imam pa tudi svoje, jaz kot župan, različne poglede in moram popraviti gospoda Fištarca, mi smo že na mestnem svetu govorili o Narodnem domu in o festivalu Lent. Ne? Mi smo govorili večkrat in tudi, ko smo delili rebalans, ki je prišlo do primanjkljaja v enem letu,
smo tudi ta rebalans sprejeli in pokrili to, kar se je zgodilo iz opravičljivih razlogov. Moral pa bo Narodni dom in vodstvo Narodnega doma skupaj z občino in Zavodom turizem razmišljati o vsebini festivala Lent na ta način, ali še zmerom imeti 34 ali pa 30 odrov, ali še zmerom imeti samo 14 dni festival Lent. Jaz zelo podpiram vse te kulturne programe, ki jih ima festival Lent v našem mestnem parku, za otroke, za najmlajše. Ja. Bi pa spet si postavil vprašanje, ne? Kaj smo imeli od tega v letošnjem letu na festivalu Lent, glede na to, da je gospod Rukavina bil tudi v delegaciji na Kitajskem in je verjetno tudi tam iskal kakšne kitajske kulturne programe. Ali se je to v našem festivalu Lent letošnjem letu poznalo ali ne? Enkrat sem tudi njemu rekel osebno, moje osebno mišljenje, da je festival Lent v Mariboru dosegel eno platformo. Da preko tega pa lahko pride ta festival Lent, ko se bo festival Lent organiziral, da bodo začeli tako v Londoni, kot v Kopenhagnu, kot v Berlinu, polniti čarter letalski prevozniki z turisti in da bodo turisti prišli na naš festival Lent, ki je po vsebini in kulturi zelo obogaten na najvišjem svetovnem nivoju. Ne? In ko bomo mi to v Mariboru dosegli, da bomo privabili turiste, da bodo prišli iz letalje na Mariborsko letališče s čarterom, potem bom jaz osebno kot župan zadovoljen. Tako da še imamo veliko, bi rekel, manevrskega prostora. Kar se pa tiče, to, kar je gospod Fištrec povedal, glede odnosa Ministrstva za kulturo pa nekaterih mariborskih programov. Res je. In tukaj smo spet pri tistem problemu, kjer je človeški faktor tisti, ki odloča, ki ocenjuje, koliko dobi Carmina Slovenika znotraj državnega proračuna. In če gremo gledati proračunsko postavko za Carmino Sloveniko, ali pa en pevski zbor v Brežicah, ali pa en festival, ne, boste videli, da je velika razlika, pa čeprav vodstvo Carmine Slovenike je tako dobro, da se na vsaki taki razpis Ministrstva za kulturo dobro pripravi, pa ima sere svetovne reference, pa ne prebije tistega leda, da bi lahko na to stran Trojan padlo več denarja, ali pa vsaj pošteno jim dali, koliko jim pripada. In isto je pri festivalu Lent. Naš festival je največji v Sloveniji in v tem delu Evrope. Poglejmo pa razrez sredstev, ki se znotraj Ministrstva za kulturo deli po festivalih. Bomo kar hitro gotovili, da verjetno naš festival Lent strani države dobi najmanj. Pa ne zato, da bi bil Vladimir Rukavina ali pa vodstvo občine nesposobno. Ampak zato, ker je nekdo, ki je centraliziran, skoncentriran samo na eno kulturo. Tudi Maribor si zasluži kulturo, tudi Murska Sobota si zasluži kulturo. V redu. Kaj pravite, gospod Fištravec, se strinjate s tem? Kaj pač v prednosti Ljubljana, prej Cankarjev dom in tako Slovenija. Naprej, ne, gospod Rotovnik, ne, kar se je... Slovenija je zelo centralizirana. In to so pač potem posledice. In posledica je ta, ne, da potem na koncu festival Lent, recimo, če vzamemo ta primer, financira v državni proračun, namesto da bi prihajalo iz državnega proračuna sem. Ne, ampak kot rečeno, jaz upam, da strokovni delavci na ministrstvu niso pozabili obljube bivšega ministra. To bo na dnevnem redu, ko se sestanemo z vlado in tudi, ko se bomo pogajali z Ministrstvom za kulturo. In na ta način bomo poskušali stvari v Mariboru izboljšati. Gospod Fištrec, vi že imate izkušnje z nekaterimi iz Ministrstva za kulturo. Jaz sem bil 6 let župan. Ne? In veste, kak tisti pregovor pravi, ne? Glede goloba pa vratca na strehe. In jaz se bojim, ne? Glede na to, da imamo novega ministra, ne? Da bomo ostali brez teh sredstev. Jaz sem si zelo prizadeval, ne smemo zanemarjati v mesecu oktobru, imamo zelo eno veliko kulturno prireditev v Mariboru, vse slovensko ali pa tudi preko mej, Borštnikovo srečanje. Jaz sem podpisal takrat izredno med mano, Slovenskim narodnim gledališčem v Mariboru in ministrico za kulturo, da smo tripartitno povečali sredstva, da Borštnik še danes v tem mestu živi. Dobro, torej, če smo slišali.
Ja, sestavni del te zgodbe z ministrom Grilcem je bilo tudi to, da bo Maribor se držal tega podpisa. Namreč par let smo devali manj, kot je bilo v tej pogodbi predvideno. Uh-huh. Tako da mi smo svoj del obljube za lansko leto in za letošnjo leto izpolnili. Seveda je to bistveno manj, kot bo morala država dati v Maribor, ampak smo pokazali dobro voljo in smo pokazali, da se držimo besed. In zdaj, če je dal minister Grilc besedo, mislim, da bo to tudi obvezovalo sedanjo ministrico oziroma ministra in to imamo na dnevnem redu, ko se bomo pogajali z vlado oziroma z ministrstvom za kulturo. Bo vlada v Mariboru? Bo prišla, bo. Mimo Maribora se ne da več iti. Spoštovana kandidata, zdaj pa posodobitev javne razsvetljave. Ne? Oba vesta, da moramo v Sloveniji do leta 2016 zmanjšati porabo električne energije za javno razsvetljavo z 80 na porabe, z 80 na 44,5 kW ure električne energije. V Mariboru je 18 tisoč svetilk. Po realizaciji proračuna, ne, na postavki 40-22 energija, voda, komunalne storitve in komunikacije, pa je občina v lanskem letu porabila dobrega 2 milijona evrov. Kako bi vi, gospod Kangler, financirali projekt, ki se ocenjuje nekje na 7-8 milijonov evrov in da bi zadostili tudi uredbe Evropske unije oziroma direktivi o zmanjšanju svetlobnega onesnaženja? Ne? To sem glih želel podariti, to je še projekt za časa mojega mandata, ki se je začel izvajati. Takrat je bila direktiva oziroma uredba sprejeta o zmanjševanju o svetlobnem onesnaženju v celotni Evropski uniji. Nigrad ima koncesijo za upravljanje in zdržavanje javne razsvetljave in Nigrad dela na tem projektu. Bilo je nekaj razpisov za pripravo dokumentacije in Nigrad je bil tudi takrat v mojem mandatu zadolžen, da ne bomo, ker imaš danes LED diode različne proizvajalcev svetilk, da ne bomo mi, ki se vozimo iz ene v drugo občino, peljali iz mestne občine Maribor v Hoče ali pa v Miklavž, videli, kje je meja, da bomo imeli v istem stilu regijo urejeno. Zaradi tega je tudi Nigrad dobil pooblastilo strani županov, da to uredi in pripravi komplet dokumentacijo. Uh-huh. Način financiranja je mogoč na tri različne načine. Prvi je na razpolago so ali pa bodo evropska sredstva. Verjetno aktualni župan ima boljše informacije kot te na enem trenutku jaz. Drugič gre pri zamenjavi razsvetljave, ker bo krepko manjša poraba električne energije in da se iz razlike pokriva investicija v naslednjih petih ali pa desetih letih. To izračuni povejo. Tretjo je sicer javno-zasebno partnerstvo, ki pa znotraj mestne občine Maribor odpade, zato ker mestna občina Maribor ima lastno podjetje, ki se imenuje Nigrad, ki je v večinski lastni mestni občini Maribor in če se zasebniku splača to delati, se mora tudi to splačati Nigrad, da se ima Nigrad tudi nekaj delavcev zaposlenih na račun Mariborske razsvetljave. Vaš model je drugačen, kolikor vem, gospod Fištravec, pa tole me zanima. Eno izmed kitajskih podjetij je kar na svojih spletnih straneh objavilo, da je kar že izbrano. Kako je zdaj ne, s tem? Ne, ni izbrano. Pripravlja se pa mednarodni poziv, očitno je interes velik, tudi v Ameriki, v Evropi, v Sloveniji in tudi na Kitajskem. Mi želimo tiste projekte, ki jih lahko sfinanciramo z zasebnim kapitalom, delati z zasebnim kapitalom, da nam bo več ostalo v proračunu. Ravno na primeru javne razsvetljave je Nigrad imel za, ne vem, za 1200 svetilk so financirane iz evropskih fondov, ampak enostavno ni bilo dovolj likvidnega denarja v proračunu, da bi se ta projekt realiziral. Tako da gremo po tem drugem modelu, torej da iz prihrankov v letu dni zamenjali vso javno razsvetljavo, v sedmih letih to odplačali in potem bo to samo plus za mestno občino. Ampak to pomeni, Nigrad bo še naprej upravljal in vzdrževal? Ja. Ja, ali se mu misli to odzeti? Ne. To se pravi, da Nigrad išče prodajalca svetilk z mednarodnim natečajem? Z mednarodnim natečajem se išče izvajalec, ki bo... Izvajalec ali prodajalec? Izvajalec, ki bo iz prihrankov zamenjal vsa svetilka. To bo lahko Nigrad sam naredi že danes, ker ima koncesijo? Ne pa... Torej.
Ni pa lastnik infrastrukture. Prvič ni lastnik infrastrukture, drugič nima led, svetil, skratka. Ne, je treba... bilo tako, kot gospod Krajn zadnji želel, bo Nigrad kanalizacijske vode na svoje stroške gradil? Ne, tu govorimo pa o tem, da Nigrad zdržuje javno razsvetljavo v imenu mestne občine Maribor. In moje vprašanje je bilo, ali se z mednarodnim natečajem išče izvajalca ali prodajalca svetilk. Gospod Fištrec rekel izvajalca in prodajalca. Veste, Nigrad, to pa pomeni, da smo Nigradu odzeli pravico do zdrževanja, če iščemo izvajalca. Ne, Nigrad bo tudi sodeloval v tem projektu, s tem pa, da z vidika ekonomskega interesa Nigrada ni racionalna raba energije, ampak malo bolj, ne, razkošna raba energije, ker imajo pri tem več dela, ne, več dobijo iz mestnega proračuna. Teda tukaj, tukaj iščemo, zdaj, iščemo kompromis. Ne, da bo Nigrad delal to, kar je v interesu mestne občine, ne pa da bo mestna občina devala na Nigrad denar za to, ker se pač to njim splača. Dobro. Dajmo še nekaj povedati o ceni vode in odvoza v bistvu komunalnih odpadkov. To smo že na enem izmed soočen govorili. Gospod Fištravec, kako bo v vašem mandatu? Trenutno je cena relativno nizka, med najnižjimi v Sloveniji za vodo, pa tudi pri smeteh Maribor ravno ni v vrhu, ampak, kot kaže, torej, je to ekonomska cena, kajti in Snaga in Mariborski vodovod poslujeta dobro. Lahko pričakujemo znižanje cen? Ja, jaz mislim, da dolgoročno lahko vsaj pri odvozu smeti oziroma odpadkov pričakujemo znižanje cen. Na kak način? Na tak način, da ne bo podražitev. Torej, da bo ta nivo ostal. Ne na način, da bo podjetje izčrpano, ampak na način, da se bo podjetje prilagodilo tej zahtevi. Prilagoditev tej zahtevi pa bo postavitev tovarne za predelavo smeti. Do konca leta bo izbran izvajalec za prvo fazo in na ta način bo Snaga ustvarjala dobiček, ki ga bo potem investirala nazaj za držanje, torej za to, da se cene odvoza smeti ne povišujejo. Ista logika je tudi pri Mariborskem vodovodu. Iščemo investicijo, lahko povem, za polnjene vode. Namreč Mariborski vodovod je eden, ne samo največji v Sloveniji, ampak ima najboljšo vodo v Sloveniji. Veste, da tukaj v centru pijemo že vodo brez klora in ta tenzija se bo širila, torej se bo voda čistila samo s kisikom. In s tem, ko bo ustvarjala nove prihodke s polnjenjem, s flaširanjem vode, bo tudi lahko imela denar za svojo osnovno dejavnost, to pa je širitev omrežja in zmanjševanje vodnih izgub. Isto je pri Nigradu. Ne, Nigrad ravno tako ima velike potencijale, da znižuje ceno uslug, ki dela za mestno občino skozi svojo tržno dejavnost. Ima obratno logiko, ne? Torej, da so cene uslug za javni sektor više kot cene uslug za tržni sektor. Bo pa verjetno moral Nigrad kar precej na trgu še narediti, ne? Glede sigurno, na to, da dejansko konkurence skoraj da nima, prihodki pa niso sigurno ravno obetajoče. Ne? Gospod Kangler. Se strinjam. Ja, mislim, da gospod Fištovec ni točno povedal vsega, kar je želel, glede na vodovod. Vodovod ne more je financirati v lastno infrastrukturo, ker vodovod preč ni lastnik infrastrukture. In vse cevi, ki so v zemlji, po katerih teče voda, je v lasti mestne občine Maribor. Je pa res, jaz sem na to zelo ponosen, da smo v mojem mandatu spravili skozi evropski projekt za 35 milijonov evrov, ga tudi dobili odobrenega in je že v realizaciji oziroma v zaključku. Mi smo realizirali prvo fazo, kjer smo glavni vod iz Maribora delali do občine Radgona. Mestna občina Maribor oziroma Mariborski vodovod napaja 16 občin v okolici, kar je to zelo pomembno. Govorite o projektu celostne oskrbe, ne? Da. Ja. Druga faza je pa to, da imamo rezervno lokacijo za črpališče. Konec koncev moramo tudi razumeti na nekatere takšne drugačne pojave, ki nas lahko deletijo. Če nam pade cisterna v Dravskem polju z naftnimi ali kakšnimi drugimi derivati, 50 let
Maribor ne mogel več imeti črpališč v tem delu. Zato je ta druga faza posebej izpostavljena za to, da gre glavna cev proti tako imenovanemu Selniškemu potoku kot rezervna lokacija, da se sme voda iz Selniškega potoka prečrpavati za vseh ostalih 16 občin. Jaz tudi moram priznati, da največji strošek pri vodovodu je elektrika. Pri Nigrado in verjetno Snagi naftni derivati, da kakšne bodo cene, je zelo pomembno od svetovnih cen teh derivatov, plina in nafte. Ampak in ne držite to, kar ste danes dejali, ne, da se cene v času ekonomske krize višajo. Ne, cena nafte se ne glede tudi na razmere na Bližnjem vzhodu, ampak, zdaj se celo nižajo. Ne. Ampak nafta v mojem mandatu, šestletnem mandatu, se cene komunalnih storitev niso podražile. In tudi pričakujem, koliko bom dobil mandat, da se v naslednjih 4 letih ne bodo podražile, razen v primeru, da me ne bodo držali za besedo, če bo vlada ali država sprejela takšni ali pa drugačni zakon ali pa za uredbo, da bomo morali nekatere cene uskladiti. Dobre. Ker Evropa nam več ne dopušča, da bi imamo mi cene za gospodarstvo in gospodinstvo. To je že uredba velja, gospod Kangler. Ja. Tukaj sta si dokaj enotna, torej pri teh stališčih. Nisva si ravno tako enotna. Jaz pravim, na kakšen način bomo vzdrževali nivo, isti nivo cen, pač bivši župan pa govori o tem, da pač ne bo podražitev. Zdaj, gospod Fištravec pravi, vi govorite, ne bo podražitev. Gospod Kangler, nimate za to finančnih virov, on pa ima tovarno bistvo za obdelavo odpadkov in pa spolnilnico vode, ne, če ga povzamem, ima pa finančne vire, zato vi pa jih nimate. Gospoda Fištravec, odkdaj je ta projekt za to tovarno obdelavo odpadkov? Vse to je od mene podedoval, no? Bivši župan... Navijači tukaj sploh ne vejo, kaj se je v mestu dogajalo. Ne vem, če so vsi z Maribora. Bivši župan je zamešal. Torej, ne gre za vse žigalnico, ampak gre za tovarno za predelavo odpadka. Predelavo? Vse o tem govorimo, gospod Fištravec. Ne? Jaz dobro vem, kaj smo sprejemali na mestnem svetu, in tudi dobro vem, kaj sem predlagal v mestnemu svetu. Zdaj pa niste nič naredili, če ste to veliko smo naredili. Ne? Veliko smo naredili, samo ne gre po domače, tako kot vi mislite, da lahko čez noč reš. Moraš spoštovati zakonske pogoje in tudi pridobiti različna mnenja, okoljevarstvena, vplive na okolje in vse. In meni je uspelo, gospod Fištravec, zdaj te pozabil, da smo to lokacijo na Teznem v mestnem svetu podprli brez enega glasu proti, sredi Maribora. Ampak se vam razlagam. Razlagam vam, da ne gre za sežigalnico, da ne gre za Tezno, to gre čisto za drugo lokacijo, ki smo jo v tem letu dni. To ste pa vi spremenili v drugo lokacijo. Pol pa povejte, kje je ta lokacija. To pa še svetniki ne vejo, kje je ta lokacija. Ne, povejte, kje je ta lokacija. Dobro. Bosta kandidata odgovarjala. Skratka, gremo na zadnjo temo, to pa je starajoče se prebivalstvo. Ne? Po zadnjih podatkih iz leta 2012 ne, se pač prebivalstvo v mestni občini Maribor stara. V starostni skupini nič do 15 let 12 tisoč prebivalcev, najmanj 15 do 18 let jih je 2482, kar pa skrbi je 65 do 80 let skrbi v smislu skrbi zanje. Ne? Teh prebivalcev je 17206, starih 80 let ali več pa kar 6300. Mi pa imamo 4 domove za upokojence, plus se pravi 2 enoti, torej doma Danice Vogrinec. Kakšna bo ta skrb in kakšna bo spoštovana gospoda? Nekateri ljudje, sama vesta, radi ostajajo zelo dolgo na svojih domovih in v bistvu dom za upokojence jemljajo kot kazen. In tukaj je zato center za pomoč na domu Maribor, da jim pomaga. Ampak nekateri občani tega mesta si to ne morejo privoščiti. Kakšna bo cena v prihodnje? Ekonomska cena je sedaj izračunana v Mariboru na 18,18 evra, 4,53 evra pa plača uporabnik. Tukaj je subvencija v višini 73,53%. Ljubljani je cena 3,61 evra, v Celju 4,10 evra, 4,17 evra v Novi Gorici. Kakšna bo
gospod Kangler, če boste vi župan, in pa v bistvu, kaj boste v bistvu še storili na področju bivanske oskrbe, kaj ti domov, prostora v domih za upokojence pač v bistvu premalo. Ne? Res je. In poglejte, spet je župan odvisen od Ministrstva za delo, družino in socialo, ali razpiše v nekem okolju koncesijo za izgradnjo domov. Ti domovi se sami pokrivajo. In spet smo na nek način odvisni od nekoga, od človeškega faktora, ali bo glede na potrebe v nekem okolju nam ali pa podjetju ali pa tudi zasebnikov podeljena koncesija, da zgradimo recimo dom za ostarele v recimo za 160 postelj. Rad bi pa povdaril, tako kot ste vi samo ugotovil, spoštovani gospod novinar, vsi niso za dom, nekateri se ne strinjajo ali pa imajo vero. Zato je bila moja skrb v prejšnjem mandatu, da smo skozi mestni svet spravili dva projekta, medgeneracijski center, prvi medgeneracijski center v Limbožu, drugi medgeneracijski center na Gajo v stari šoli. In zato je bila pripravljena Evropska unija nam financirati 850 tisoč evrov. Dobro. Medgeneracijski center pa zato, da če imate vi starše, pa ne morate za njih skrbeti, da ga lahko zapeljete čez dan, pa ga tam pustite, tako ali pa da se ukvarjajo tudi mladi z njimi. In jaz mislim, da je prav, da tudi mi delamo na solidarnosti, na vzajemni pomoči, tako kot imajo v Ameriki ali v Nemčiji, da mlajši skrbijo za starejše, na tako imenovanih medgeneracijskih centrih, da ti lahko starejšega občana čez noč, čez dan, pa tudi kadar je potrebno čez noč, pustiš v nekem okolju v oskrbi. Ker jutre bo mogoče jaz te oskrbe potrebno ali pa deležen, ali celo gospod Fištrajec, kot je vi, pa vam želim, da tudi včakate visoko starost in zato moramo poskrbeti. Žalostno je edino to, da je v tej državi ostalo okrog milijarda evropskih sredstev, da niti ena vlada ni prestrukturirala teh sredstev, da bi lahko občine, ne glede kjera god, ta denar počrpali, pa ga prestrukturirali v skladu z vsemi evropskimi normativi in direktivami in na ta porabili, način ne? In ga porabili v to okolje. Dobro. Gospod Kangler, sam me zanima, cena, nekateri si je vendar le ne morejo privoščiti, 4,53 evra, ni dosti, ampak vendar le, se bi dalo tu kaj po vaše se storiti? Težko bi postavil recimo za državni dom, tako kot je Danica Vogrinec. Ne, govorimo o centru za pomoč na domu, o storitvah na domu, govorimo o urni postavki, če bi jo lahko še znižali po vaše. Poglejte, težko, da bi jo znižali, zato ker tudi občina je na podlagi odloka in zakona obvezana. Kaj sme sofinancirati, kaj ne sme. Mogoče bi lahko to ceno z nekaterimi drugimi socialnimi transferi, ne, bodi se preko Rdečega križa ali pa kakšne druge organizacije, znižali. To je edina rešitev. Zakaj? Konec koncev imamo, ko sprejemamo odlok, mi zakonske obveznosti, ki so nujno potrebne, pa tudi nekatere obveznosti, ki so po odloku. In tudi tisti zaposleni, ki na centru delajo, rabijo svoje plačilo. Je pa to problem. Mi, občina, to bo gospod župan aktualni vedel, jaz upam, da pozna to problematiko, da imamo tudi velike obveznosti glede neprofitnih, oziroma profitnih stanovanj, neprofitnih stanovanj. Mi vsem tistim, ki nima dovolj lastnih prihodkov iz proračuna občine, pokrivamo razliko. Zato je naloga vsakega župana, da skrbi, da ima čim več bogatih ljudi, ne? To pomeni, boljše so plače, da imajo ljudje bogate plače, manj socialnih transferov pa skrbi in manj je proračun občine obremenjen. Dobro, gospod Kangler, gospod Fištrajec, pravite. Ja, zdaj domovi, to pomeni institucionalno varstvo za starejše, pokriva manjši del populacije. Tukaj imamo v Sloveniji kot v bistvu tri različne tipe, torej zasebnega, državnega, občinskega. Občinski je sicer eden najboljše ekonomsko poslujočih v Sloveniji, če odmislimo dolgove. Ne? Ampak to je zgodba Marifarma, ne? Teda zdaj se v to ne bom spuščal, je pa od nas bilo potrebno zelo dosti energije, da smo se z večinskim upnikom Nova KBM-a dogovorili za to, kako bomo ta problem minulih dolgov, ki so izhajali iz predrage investicije,
rešili. Dom Podgorca je bila to. To je dom Podgorca, to je dom Podgorca. Ja, ampak ne bi rada, bi se zdaj o tem dosti govorilo, ker ne, to ni po... Ne, ja. V glavnem povedo, ja. Kako veste, če je bila predraga? Se bom jaz spraševal, gospod Kangar. Drugo, večina ljudi želi živeti doma in se treba temu prilagoditi. Zdaj žal medgeneracijski center noben v bistvu ne nastaja, v Limbušu so še obstaja samo ideja za medgeneracijski center, na Gaju se tožimo z državo za denar, ki ga ne želijo transferirati v Maribor, češ da je Maribor mestna občina in pozabljajo, da je 70% mestne občine na ruralnem področju in ta denar, ta razpis je bil ravno za razvoj ruralnega področja. Potem je pa veliko področje, kako pomagati ljudem, ki so doma. Zdaj v mojem mandatu smo odprli prvi dnevni center aktivnosti. Po 2 letih bo upravičen do sofinanciranja iz državnega proračuna. Potrebujemo še vsaj 3-4 centre, da bo mestna občina pokrita in ena od možnih lokacij recimo bi lahko tudi bil Limbuš, čeprav imamo tam velik problem, da je krajevna skupnost zelo staro stavbo, ne, v katero je treba zelo dosti vlaga, da bo postala funkcionalna. Dobro. Zanima me, torej, zakaj je vendar le bil dom Podgorca, torej, zakaj je predraga investicija? Ali pa ekonomski model ne smotrni, ker zdaj vsak od nas ima svoje mnenje, kaj je drago, kaj ni. Dal bom primer opreme, nakupa opreme. Dobili smo seznam, iz katerega je bilo jasno, da se je za opremo dalo vsaj 1 milijon evrov preveč. S tem seznamom sem seznano tudi kriminaliste. Kriminalisti so pa dejali, ja, tu pa ne moremo nič, ker je poslovni model bil tako naštudiran, da je za vsak televizor, ki se je kupoval, so obstajale 3 ponudbe in najcenejša je bila 30% na tržno vrednostjo. Tako da na ta način je poslovni model vzdržal, da se je preplačalo opremo, to so bili torej, kuhinje, televizori, pač ta notranja oprema. Mogoče bo sedaj pač ugotovili, da vsi televizori pa kuhinje niso v domu pod Gorco. Ni gospod Kangler govoril, ne gospa Hedl je vodila ob ustanovitve, ne? Če se ne motim, ja, dom pravi, pod Gorco. To je problem, ki smo ga podedovali. Jaz zdaj ne govorim o bivšem županu, govorim o problemu, ki smo ga podedovali. Podobno je pa pri gradbenih stroških. Dobre. To pa veste, to so pa zgodbe naših gradbenih baronov lokalnih. V redu. Gospod Kangler, če boste župan, imate strokovnjaka, ne? Verjetno se strinjate, da je mesto direktorja občinske uprave ena ključnih funkcij v občini ob županu, ne? Ja. Imate svojega kandidata za to mesto, kdo bo vodil občinsko upravo? Lejte, v tem danem trenutku ne razmišljam o tem, kdo bi lahko vodil. Lahko vam povem, da je dovolj dobrih strokovnjakov zaposlenih na mestni občini Maribor in če bo možnost, ga lahko najdem tudi znotraj mestne občine Maribor. Dobro. Večinoma kadrov v času mojega županovanja, to pa če mi dovolite, da povem, ja, sem pa črpal iz različnih ministrstev v Sloveniji, ker so imeli znanje, izkušnje, predvsem so pa tudi vedeli, kje in na kakšen način lahko skozi vrata v Ljubljani spravijo takšen ali drugačen projekt. Dobre. In rezultati so bili jasni. Večine teh ljudi danes ni več na občini. Ne? Prosim. Pravim, večine teh ljudi danes ni več v občini, vsaj tisti najvidnejši predstavniki občine. Direktorca občinske uprave je sedaj direktorca v Žetalah. Gospa je bila, Monika Kirbiš, Rojc. Ne, ona je bila zaposlena na Ministrstvo za lokalno samopravo. Monika Kirbiš je zdaj v Slovenski Bistrici. Gledajte, je bila direktorca... Ja, saj ne oporekam tem kadrom, pravim, da jih pač zdaj ni v tem trenutku več na občini. Sklade. Prva poklicana v ne državi... Ne oporekam, gospod Kangler, strokovnosti, pravim sam, da jih trenutno več ni... Gospod Črček je prišel z visokošolstva, ne? Ja, gospod Črček ga tudi več ni, pa dobro, bomo... Gospod Potrč pa je prišel z ministrstva za kmetijstvo, dobro, ki je bil v kabinetu. V redu, saj ne oporekam strokovnosti, teh še pravim še enkrat. Gospod... Ne, mogoče pa kdo drugi na občini, ne? Ja, saj jaz nisem z občine. Gospod Fištravec, bo gospod Marko Žula še uživa za vaše zaupanje in če bo v vašem morebitnem novem mandatu še direktor občinske uprave? Veste, zdaj ni čas, da bi razmišljali o tem, kdo bo kje. Zdaj smo v drugem krogu volitev in z bivšim županom morava še izmenjati dosti misli o tem, kako se je Maribor delalo in kako bi se naj delalo v prihodnje. To, kje bo pa kdo po volitvah, je pa zgodba po volitvah. Če uživa vaše za... Da.
Seveda, seveda uživa moje zaupanje. Seveda uživa pred volitvami odgovoriti. Da, seveda uživa moje zaupanje, drugače ne bi mogel biti to, kar je. Gospod Kangler, bi imeli, če dobite mandat, bi lahko bil gospod Fištravec vaš podžupan? Ne. Ne, zakaj ne? Zakaj? Ker prvič gospod Fištravec te funkcije ne bi sprejel, drugič se ne... Kako veste? Glejte, vsega bomo vprašali. Drugič se ne spodobi, če si aktualni župan, da bi šel drugemu županu za podžupana, glede na različna mnenja in to. In to je neke vrste politična higiena. Uh-huh. Sam veste kaj? Vi ste eno takšno obljubo, ne? Na nek način ste že snedli oziroma so vas prisilili v to. Ja. Doben me ni prisilo, glede. To je stvar koalicijskih dogovorov in pogovorov. In če bi me vprašali, ali bi imel koga iz njegove liste za podžupana, ne? Če bi se programsko vsebinsko našli, rečem da. Mm-hmm. Zakaj pa ne? Po probleme... Vojčičeve liste ali gospoda Fištravca? Ne, z liste gospoda Fištravca. No. Problem je, veste v čem? Da smo župani vezani na mandate občinskih svetnikov. In lahko samo podžupane in podžupane izbiramo iz vrst svetnikov. In to je en problem. Mogoče je bilo dobro, da naredimo tako, kot imajo sosednje Hrvati, da stopimo pred voljivce, da povemo, če bom zvoljen za župana, bo ta podžupan, tako kot imajo to v sosednje države. Enako vprašanje za vas, gospod Fištravec. Bi bil ne morem biti, Franc ker Kang... sem 45. na listi. Če bi, ob predpostavki, vem, da ste zadnji na listi, povejte mi, bi lahko bil vaš podžupan. Glede na to, da ste zdaj kar malo zbližali stališča že v zadnjih dneh, ne? Ne. Z gospodom, bivšim županom, ne bi se dolgoval. Kaj pa županova lista, pa vaša lista? To je pa drugo vprašanje, zdaj ne vem, koliko, pet? Štiri. Štiri. Štirje svetniki so, zdaj pravim, ta drugi krok se mora odvrteti. Mi smo v tem letu pa pol skušali iskati sodelovanje v mestnem svetu. Moram reči, da najbolj trdi oziroma nesodelovalni so bili pri stranki SDS. Nekaj svetnikov županove liste pa je včasih glasovalo drugače kot celota. Ne? Torej, obstaja nek premislek o aktualni situaciji v Mariboru, ampak odrečeno, najprej se morajo volitve končati, potem bomo pa se oblikovali. Kot rečeno pa ne vidim načina, kako bi z bivšim županom sodeloval. Vi bi sodelovali z njimi? Če bi se našli v programskih sebinskih stališčih, da. Ker jaz si upam tukaj pohvaliti, da sem prvi župan, ki mi je uspelo tako v prvem mandatu, kot drugem mandatu zagotoviti veliko koalicijo. Ta moja koalicija je imela zmerno čez 30 svetnikov, 35. Celo smo v mojem mandatu spremenili statut, ki smo ga prilagodili, tako da ta aktualni župan nima več težav z sprejemanjem proračuna. Prej je bilo po statutu, da mora zmerno glasovati najmanj 23 svetnikov, zdaj navadna večina, prisotnih, kar je tudi prav, tako kot imajo ostale občine. In, ne, nikoli, dobro. Gospod Fištravec, ne poznajte statuta. Dajte si bomo pogledali zdaj podrobno drugi statut. Ne? Ja. Jaz se vam za danes zahvaljujem. Zdaj pred vama je še, mislim, da 9-10 dni kampanje. Upam, da bo čim bolj uspešna, da boste tako kot pri nas še druge v drugih medijih imela priložnost predstaviti svoja stališča in voljivkam, voljivcem predstaviti svoj program za dobro meščank in meščanov, ki pa bodo potem tako 19. oktobra odločili, sicer pa se prihodno sredo na istem mestu še enkrat srečamo v tej zasedbi. Ne? Tako, hvala za nocoj. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pred televizijskimi ekrani. V predvolilnih soočenjih se vidimo prihodnjo sredo ob 20. Lahko noč.